Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini oddaj v plesu na slovenskih televizijah. Danes bomo v prvem delu plesali tako, kot bosta narekovali mariborski gostje. Jaša Robnik in Nika Zidar prihajata iz plesne izbe Maribor in iz kolektiva Šik. V drugem delu oddaje pa vas odpeljem še malo na Dunaj. Kaj čem, malo sem še vedno nostalgična. In zdaj le za uvod. Običajno vprašam goste, zakaj pravzaprav sploh plesati? In naj bo tudi kar to prvo vprašanje. In seveda pozdrav. Nika, Jaša, živijo v Paradi plesa. Zdravo. Nika, običajno je takole, da rečem, pravzaprav zakaj plesati? Zakaj plešeš ti? Kadarkoli in kjerkoli slišim glasbo, se ne morem ustaviti. Zabavno mi je to, da lahko povezujem glasbo, zvok, dihanje s svojim telesom. In ja, preprosto zabava in sprostitev. Predvidevam, da se Jaša tudi strinjaš ti z njo, a vendarle, kakšen bi bil pa tvoj odgovor, zakaj plesati? Mislim, da je to tak ena stvar, ki jo delam že celo življenje in si sploh ne znam predstavljati več, da ne bi bilo pač del mojega življenja, tako da je način življenja, se sproščam, se izražam, ne znam si predstavljati, da bi delala kaj drugega. Jaša, kako pa je ples priplesal v tvoje življenje in kdaj? Če spomniš, kakšnega usodnega trenutka, je bila kakšna bum, tresk, usoden stvar? V bistvu vem samo to, kako so mi povedali starši, ker sem bila stara 3 leta, ampak čeprav vem, je moja vzgojiteljica v brtcu predlagala mojim staršem, naj me vpišejo na plesne. In takrat se je vse začelo. Ja. Kdaj se bo pa končalo? Ko ne bom več sposobna plesati. Nika, zakaj si ti začela plesati? Podobna zgodba, od malih nog sem vedno rada nastopala, sem pela, sem plesala. Potem pa sem plesala v vrtcu, mi sem igrala odbojko, hitro ugotovila, da to ni za mene. In potem sem ostala v plesu, vpisala sem se v plesno izbo in ostala na tej poti. Plesna izba je bila nekako tudi tvoja prva in edina plesna šola do sedaj, a ne? Kaj je dobrega, fajn, da te to drži tam? Do zdaj že več kot 10 let. Predstavlja že kot neki drugi dom. Tam sem spoznala svoje najboljše prijatelje. In prijateljice. In prijateljice, seveda. In ja, v bistvu predstavlja neko udobje, ampak vseeno mi vedno daje nekaj novega. In se res fajn počutim tam. Jaša, kaj pomeni biti pripaden plesni izbi in seveda kolektivu Šik? Kaj bomo malo razložili kasneje, kaj to sploh je? Jaz mislim, da predvsem pri Šiku smo tako ena mala družinica že postali. Vse smo že od malih nog na izbi, potem pa so nas združili v skupino iz različnih. Ene so bile pri sodobni, ene smo bile pri modern. Pa smo se nekako skozi teh par let kar zbližale. No, povejmo, kaj pravzaprav je Šik? Šik je študijski izbi in kolektiv, ki so ga sestavili pač plesavke iz različnih skupin, ki smo dolga leta že na izbi v projektno skupino, da skupaj ustvarjamo predstave. Kakšne predstave, Nika? Do zdaj smo naredile 3 predstave. Začele smo leta 2018. Takrat je bila skupina še kar ogromna. Res nas je bilo dosti in potem se je ta nekako zožala v zdaj smo še šesterico Šikic. Nastopali smo pa na odprti plesni sceni. Prva predstava so bili Potujoči kamni. Potem smo nastopali z Čudovitim preživetjem. Leto smo pa, mislim, 2020 smo pa ustvarili še z Benotom materijo. In ja, v bistvu se skupaj izobražujemo, skupaj sodelujemo, letos pripravljamo nekaj svojega plesavke, tako da ja, ustvarjamo. Bo tale zadnja predstava oziroma bodoča predstava posledica izobraževanja na Dunaju, Nika? Zagotovo. Vsa leta, ki smo jih vložili v svoja plesna življenja, se bojo definitivno pokazala na tej predstavi. Da mogoče malo bolj obrazložim, o čem govorim. Gre za predstavo, ki jo ustvarjamo in kreiramo same plesavke. In zagotovo se bo tudi, skupaj smo bili na Impuls tancu, v bistvu preživimo, oziroma v koroni ne, ampak smo preživeli po tedne vsak dan skupaj in smo res ustvarili že nek skupni jezik, zato je celotna pot ustvarjena toliko lažja. Hitro se zmenimo, kaj ni okej, kar je okej. In ja, definitivno se bo pokazal vpliv Impuls tanca, ampak prinašamo neke svoje
začimbice in dodatke. Jašek, kakšen feeling je bil na Dunaju? Zdi se, da niste bile samo plesno navdahnene, ampak je tako en tak poseben vakum je bil, a ne? Oziroma ena taka atmosfera. Zdaj to jaz govorim, ti povej, kako je bilo na Dunaju. Ja, meni se je zdelo res super. Jaz sem vas zdaj prvič tam. Meni je bilo ful všeč, ker sem vseeno šla na nek klas, v katerem nimam izkušenj na področju hip-hopa. In mi je pomagalo predvsem tem, da sem šla malo iz svojega udobja, da sem ugotovila, da se mogoče lahko premikam tudi na načine, ko zdaj nisem, do zdaj nisem vedela, da se lahko, tako da definitivno bomo lahko neke nove stile uporabili tudi v predstavi, ampak je bilo fajn, super je bilo. Mistično, megastično, kako Amiga. Ja. Kaj vse, kaj pravzaprav je ta teden, ne? En teden ste bile, je prinesel, no? Definitivno novega znanja. Izbrali smo si kar precej različnih ja, klasov. Ja, to ste si kar, ja. Vse smo zbrali, ne vem, če smo bile vse na vseh klasih, ampak mislim vse na različnih klasih. Prinesel je pa definitivno novo znanje in neko mogoče nov pogled na ustvarjanje. Prej smo hodile kot mogoče učenke, zdaj smo mogoče malo gledale tudi na to. Šle smo na eno predstavo od Ultima Ves. Mogoče smo se osredotočili na nove stvari, tudi mogoče kako prikazati nekaj na odru, ne samo v dvorani in na treningu in se hecati. Tako da, ja. Kako drugače je recimo poučevanje tam, pa mogoče, če primerjaš s tem, kar pač doživljate v Sloveniji oziroma vzamete klase v Sloveniji? Je kar profesionalna raven poučevanja, ampak je vseeno, mogoče, ko sem je šla pred dvema letoma prvič, sem se bala, da bo mogoče preveč resno in da bojo vsi mogoče malo strašni. Že leto smo bile tako, mogoče ti si zgleda malo strašen, ampak je bilo potem vse sproščeno in pozitivno. In vsi so zelo prijazni in ti res se ti posvetijo in ti pomagajo, tako da je celotna izkušnja res nepozabna. Se ta strah takoj razblinil, tako ne? Ta bao-bao, mogoče zaradi te veličine, ki jo nekako festival predstavlja, da potem izgleda, da je to nekaj wow, strašnega, ampak se mi zdi, da so te pedagogi, kateri ste vi imeli, pa tudi ostali, no, zelo prijateljski do vas, ki jih lastate za znanje. Ne? Tako. Nažalost niste ostale do konca, ne? Da en teden ja. Premišljujete, da recimo drugo leto podaljšate, mogoče se za kakšen teden. Oči se je odlično, je to možnost. Verjamem, da je to precejšen finančni zalogaj tudi, a ne? Tudi, ja. Tudi ne? Ampak Šparovček, ja, se že zdaj začne. Da, gremo notri, ne? Ja. Jaša, neka, kakšen je vajen pogled na slovensko plesno sceno? Jaz mislim, da se je kar začelo razvijati, tako vedno bolj, sploh v zadnjih letih se mi zdi, ko se je več workshopov, teh klasov, od open klasov pojavilo. Se mi zdi, da so res super stvar zaradi tega, ker je to trening, na katerega prideš, pa se res ful dosti naučiš v enem treningu, recimo koreografijo, ki bi jo drugače delali po več tednov, se naučiš v enem treningu in se mi zdi, da s tem treniraš tudi svoje možgane, da se hitreje zapomniš stvari. Kaj pa v performativnem smislu neka mogoče, kakšen je tvoj pogled na slovensko plesno sceno? Všeč mi je, da se mi zdi, da se plesavci in mladi vedno bolj povezujemo in smo vedno bolj odprti za nove stile. Včasih si mogoče imel občutek, da je bil tak ločen, mogoče ne vem, balet, ti si baletnik, ti si hip-hop plesalec, ti si sodobni plesalec in je bil tak, kot da smo v enih prostočkih in balončkih, zdaj pa se mi zdi, da se ful bolj povezujemo, ful smo mladi in tudi mladi koreografi in plesalci odprti za nova znanja in se mi zdi, da gre v tem smislu v dobro smer in tudi ustvarjanja je vedno več, se mi zdi, da se tudi iz različnih stilov so se začele delati predstave. Tako da ja, gre v dobro smer in mislim, da smo na dobri poti. Premišljujete tudi o študiju plesa ali pač ne? To je bil nekako moj plan, ki se je potem malo spremenil. Ker?
Ne vem, jaz sem bolj gledala študije v tujini, ampak je malo tak, so tudi ker finančno je zalogaj velik. Kaj pa si gledala, kakšna te smer, kaj te je zanimalo? Gledala sem gledališko šolo v Beogradu, pa potem v Kopenhagnu, pa tak malo različno. Pa sem se potem vseeno odločila, da ostanem tu, se posvetim plesu, ampak vseeno zraven študiram, ampak je tak. Če bo prišla kaka priložnost, greš tudi malo na stran. Kaj študiraš? Prijavila sem se na sociologijo v Mariboru. Aha, dobro, to boš upravila res zdravo. Nika, ti? Jaz sem dokončala zdaj prvi letnik svojega faksa, študiram grafično interaktivno komunikacijo, torej tudi malo bolj v artsy stilu. Ampak ja, če pride kakšna priložnost, sem vedno odprta za njih. Definitivno bom nadaljevala, se udejstovala kakšnih workshopov, festivalov. Sem odprta za karkoli pride, zagrabim in to je to. Kaj pa počneta takrat, kadar ne grabita za plesne znanje, kadar ne plešeta, Jaša? Po mojem ti greš k frizerju, a ne? Ta tvoja frizura je nekaj posebnega, a ne, gledalci? Ma nisi polovična bludninka, četrtina frfruja je bila, ne? Kako? Kaj to pomeni? Zakaj tale outfit? Je. Čisto tak neplansko nastalo. Najprej sem se pobarvala, kasneje sem se tako postrigla in je slučajno prišla na polovico. In ti všeč, ne? Ja. Okay. Se mi zdi, da me je tak malo začelo predstavljati ta moja frizura. To je res, ja. Ampak dobro, to ni tvoj prosti čas, da si skozi pri frizerju, ne? Kaj počneš takrat, kadar ne plešeš? Jaz mislim, da sem se kar navadila, da prosti čas izkoristim za počitek pa za druženje s prijatelji, zato ker ga tak čez leta nisem imela dosti, tako da. Nika? Kadar ne plešem, gledam dobre filme, iščem dobro glasbo, štrikam. Štrikaš, kaj bo štrikaš? Trenutno poloverčke. Moraš te poloverčke, zimo. ja, ustvarjam, delam na kit, se družim s prijatelji in počivam. Pomembno je, da počivam. ja, telo mora počivati, a ne? Predmeti so vajni, recimo, ja, je bilo težko vprašanje, ko sem prosila, da prinesete predmet, ki vaju določa. Omenila si, da delaš nakit, Nika, je tale nakit tvoj produkt ali ne? Ja, uhančki so moj produkt, verižica, moj produkt, ti pa so iz za spomin. Ok, kjeri so bolj pomembni, spomini? Ja, ponavadi, ko grem kam, kakšen nov kraj, novo mesto, državo, si kupim kakšen nakit ali prstan. Se mi pa zdi, da lahko z nakitom se mogoče še dodatno izrazim in mi nekako daje samozavest. Tako da sem začela tudi malo sama ustvarjati, ker mogoče lahko ustvariš nekaj, kar še nisi videl. Zvezdice, tele so pa barve, a ne? Tole ja, je taka barve. Neka zelena barva, tako, ja, okej. Okay. Jaša, ti imaš pa zvezek, ja. Analogno. Veseli, zapisuješ, kaj je tale zvezek? Tu je moj dnevnik, v katerega lepim karte iz dogodkov, predstav. Stopnice? Ja. Aha, Na drugi strani pa pišem svoje cilje, afirmacije, tak, kaj si želim za svojo prihodnost. Tak. In to nosiš stalno v torbici? To imam ponavadi s sabo kjerkoli, kjer spim. kjer spiš? Ja, ker to ponavadi napišem zjutraj, zato da se mi že dan z neko pozitivno stvarjo začne. Aha. Se pravi, nekako tvoje življenje je v temle dnevniku? Ja. Koliko pa je takšnih dnevnikov že napisanih? To je zdaj prvi, zato ker sem ga predlani, pred dvema letoma sem ga kupila in sem... Kaj je bila inspiracija, da si pri teh letih šele dnevnik nabavila? vedno sem si shranjevala te karte in potem se mi je zdelo, da bi bilo vredo, če si jih nekako uredim. Aha. Bo tudi današnji intervju imel prostor v tem tvojem dnevniku? Ja, če bom imela kaj, kar lahko zalepim tu noter, potem bo. Se bomo potrudili. Vsekakor si ga bom jaz zapomnila in se vama zahvaljujem, da ste si vzeli čas za oddajo Parada plesa. Hvala vam. To je bila Parada plesa, še vedno edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnič.